kot sem jaz. Ne zavida mi postave, nič mesa, ni le kosti. In brez vsakršne težave bi zlomila rokoji. Oh, oh, kaj da si fant izbral je ravno njo, ki ti se nenavadno. Kaj ko bi raje naši si gospod, krenosno kot sem jaz. Njelička, sorry, srdička sta, a ne bolj rdiča, kako krije. Nje koža morda res mehka je, a stavim, da se pred svilo skrije. Njen vrat ni prav nič posebno dolg, z profila spominja me na kanjo. Nič boj ni prikupna, kakor cvet. Zakaj torej fant se lepi na njo? Oh, kaj da si fant izbral je ravno njo, ki je izključno ljubka. Kaj ko bi raje našel si gospo, ki je izključno jaz. Kaj da ne opazi me, kaj da ne opazi me, kaj da ne opazi me. Ne razumem, kako je lahko princ cel večer plesal le s tistim dekletom. Le kako bo razvil globoka čustva do mene. Ja, in si videla, kako jo je gledal? Kako? S spoštovanjem. Ah, jaz nočem, da bi me katerikoli moški kadarkoli tako gledal. Pa, a ti sploh veš, o čem govoriš? Ja.